Hello, grumbirčki moji, dobrodošli na mojem kanalu. Sem Špela, prehranska svetovalka za celostno rastlinsko prehrano. In da sem vam povedala, zakaj sem se odločila, da organiziram svoj retrit oziroma da organiziram retrit še z eno izjemno žensko. In sicer tako je, ne? Vsi, ki me poznate, veste, da že kar nekaj časa delam kot prehranska svetovalka online predvsem in pa pač prodajam e-knjige in druge zadeve. In to je vse super in obožujem to delo in ful rada delam nadaljavo, da mi omogoča, da sem kjerkoli, kadarkoli. Ampak v zadnjem času me je začelo klicati, da bi ljudem ponudila nekaj več. Predvsem zaradi tega, ker sem v zadnjem času spoznala, da na naše telo in na to, kako se odziva, vpliva. Mislim, vse sem že prej tu vedla, ampak nisem vedla, bom rekla, v taki meri, kolikor sem se zdaj zavedla, da na naše telo in na pojavnost, bom rekla, različnih bolezni, simptomov in podobnega, vplivajo tudi drugi dejavniki. In sem želela v bistvu ljudem ponuditi nekaj, kar jim bo dal tisto piko na i nekaj več. Zakaj sem tu naredila oziroma kaj mi je odprlo oči? V bistvu v novembru sem začela intenzivno delati, bom rekla, na svoji zavesti, zavedanju, na pogovoru s svojo dušo. Predvsem zaradi tega, ker so se mi v življenju pojavljali določeni vzorci in težave, ki jih nisem znala pojasniti. Recimo, ne vem, kad sem bila v Afriki, primer, nisem kašljala nič. Ali pa, kad sem bila kje druge. Potem sem pa prišla domov, prav domov, v domačo hišo in sem pa ful kašljala. Ne? Dobro, se je tudi kje druge v Evropi zgodila, ampak tu mi je bilo tako ful nenavadno. Ne? In potem sem v bistvu, to je bila samo ena stvar. Potem so bile pač še določene druge zadeve, čisto tudi v odnosih in v teh zadevah, ki so se mi pač v življenju ponavljale in jaz sem se jih pač želela rešiti in sem začela to pot, bom rekla, raziskovanja same sebe. In sem pri tem sodelovala z različnimi ljudmi, ki so sami sebe postavili s pomočjo, bom rekla, meditacij, vizualizacij, s pomočjo spreminjanja podzavestnih vzorcev, s pomočjo pogovora s svojo dušo, s svojim nadjazom. In sem rekla, v redu, bom probala. Sicer sem bila do teh stvari zelo skeptična, ker bom rekla tako, da v preteklosti nisem imela najboljših izkušenj z vsemi oziroma sem imela take malo mešane izkušnje in je zelo težko mi bilo ugotoviti prej, ne vem, kdo samo manipulira z mano, pa kdo sem prav, da je dober, pa ni dober, ne? Ker v tem svetu, bom rekla, duhovnosti in energije so stvari velikrat zelo neotipljive. Ne? In marsikdo te lahko na led pelje in to za velik denarja. Ampak imela sem srečo, da sem v bistvu delala z ljudmi zdaj v zadnjem obdobju, ki so res naredili velike premike v svojem življenju. Tudi take, ki so se pač na ven pokazala. Ne? In dva od teh ljudi sta bila recimo Jože pa Martina, ki sta mi pomagala pač res prideti do določenih, ne vem kako bi rekla, ne odgovorov, ampak moj posel pa moje delovanje v življenju je postalo veliko lahkotnejše, odkar sem začela delati z njima, zaradi tega, ker sem s pomočjo njunih, bom rekla temu seans, dobivala odgovore sama, kaj naj naredim v naslednjem trenutku, ne vem, kam naj investiram, koliko naj postavim ceno za kakšen izdelek, take zadeve. In vse se je zelo dobro izteklo in je zelo lepo teklo, brez da bi jaz sebe v bistvu matrala nekje. Ne? Tako da to je bila ena stvar. Potem druga stvar je bila, da sem kakšno leto nazaj spoznala eno zelo zanimivo žensko, Tatjano, o kateri bom še kaj povedala. In ona imela ne take zelo zanimive napovedovalno čarovniške sposobnosti, predvsem kar se tiče odnosov. Ona je meni glede mojih odnosov veliko povedala tako direkt, takoj, ko me je spoznala, je rekla, tvoj problem je tu in tu, zbiraš take in take odnose zaradi tega in tega in tega in tu te pelje v take in take težave ali pa v take in take izide. Ne? In sprva mi je šla na živce, ker se veste kako je, resnica ti gre najprej na živce, pol se boriš proti njej, pol jo zasmehuješ ali kako je že, pol jo pa sprejmeš. Ne? In zanimivo je bilo, da so se v bistvu vse stvari, ki mi jih je povedala, nekako resnične in sem zaradi tega pač postala pozorna na njo. Ne? In kasneje, ko smo midve postale dobre prijateljice in ko mi je povedala svojo neverjetno zgodbo o življenju, sem rekla, ok, cool,
priznam, nekaj je na tem, moram se nekaj novega spet naučiti, moram pustiti svoj ego ob strani in gremo dalje. Ne? Tako da tu je bila ena taka izkušnja in naslednja, ki je bila, tu je bila pa ena oseba, ki mi jo je pač priporočila Tatjana, tu je bila pa Agata Kopač. K njej sem šla na, bom rekla, regresivno transformacijsko terapijo. Agata je zelo taka zanimiva, low profile, ampak menda po Sloveniji k njej hod. In v bistvu ona se pač ima znanje, da se v bistvu poveže s tvojim nadjazom in v bistvu te vodi skozi terapijo in ti v bistvu ugotoviš, pač poveš, kaj so tvoje težave, kaj bi rad rešil v življenju in potem te ona pelje skozi pretekla življenja, skozi dušne izkušnje, skozi tvoje zgodne otroške izkušnje in v bistvu ugotoviš, kaj se je v bistvu tebi zgodilo oziroma dogajalo zaradi tega, da si danes tako, kar si, zakaj danes na neke stvari tako odreagiraš, zakaj je tvoje telo na določenih delih zakrčeno ali pa zakaj se določene stvari dogajajo na telesni ravni iz vidika manifestacije, bom rekla, kakšnih težav, ki so tako malo nenavadne, kot je bil pri meni kašelj. In imela sem tudi na določenih predeljih telesa tudi zelo zategnjene fascije, in mi ni bilo jasno, zakaj, ne? Mislim, da sem mogoče od fuzbala ali kaj tazga in sem mislila, da bom mogla ogromen vaj delati, da se bo to začelo izboljševati. Tu je ugotovila fizioterapevtka, pri kateri sem bila tudi vrhunska, Janja Štavar. In potem je bilo pa nekaj zanimivega, ne? Po tisti regresivni terapiji, ne? Ker jaz sem še zmeri bila zelo skeptik do teh zadev, ne? Ampak veste, kaj se je zgodilo? Po tisti regresivni terapiji se je meni kašljanje nehal doma praktično čez noč. V soboto sem imela terapijo, v ponedeljek nisem več kašljala. In sem bila res presenečena. In tudi med samo terapijo so se mi tako mišice krčile, a ne, ker so šla določena zastala čustva in take stvari. In izkašljevala sem ful ene sluzi iz grla pa iz pljuč. In mi je bilo res zanimivo, ne, pa je bil samo pač proces ugotavljanja določenih dogodkov, čustev, ki so v mojem telesu se skrivala ali kakorkoli in kaj je šlo tu ven, je meni nenormalno odlegle. Jaz sem se počutila 100 kg lažje. Tako da, res, res zanimiv proces. In kar je bilo tudi zanimivo, je bilo to, da po tem procesu, ne, sem jaz prišla nazaj do fizioterapevtke, mogla bi delati vsak dan vaje dvakrat, zaradi tega, ker sem bila toliko zategnila. In vlastne to, pridem jaz pol do nje in ona mene začne pregledovati, mi začne tle rame masirati, pa tako in pa reče, čakaj, koliko sva ti teh vaj delala, pa jaz tako, samo štirikrat sem jih naredila, sorry. In ona tako, ja, ampak tle mi deluje, kakor da si jih ful večkrat in tudi tvoja, ne vem, vratka sem, jaz ne tako vrat naprej, a ne, mislim, z tega imam verjetno še zmeri, ampak je reka, da je nenormalno izboljšanje, ne, da to, kaj je ven prej štrlel ta kost, da ful manj ven štrli, a ne, kakor je prej, da je vrat veliko manj želvi, ali ko bi rekla. In tu mi je dalo ono ful misel, a ne. In tudi nasplošno proces, ki se je odvijal od novembra, se pravi zadnje 4 mesece, v tem času sem spustila ogromno enih, bom rekla, potlačenih čustev, ogromno enih zamer, ki sem jih imela, ogromno enih bolečin, ki sem jih imela, ja, tudi jaz imam bolečine, a ne, pa ne, da jih skrivam za nasmehom, ampak pač se veste, ko začneš enkrat kopati po sebi, vidiš, kaj vse je, to je tako, kot, a ne, ne vem, kaj bajto začneš pospravljati. Včasih se ti zdi, recimo, ne vem, predno sem prebrala knjigo Umetnost pospravljanja, sem mislila, pa dobro, vse jaz imam kar pospravljen, kar v redu imam, a ne. Ampak, ko sem pa začela s tisto knjigo delati in ko sem začela te stvari brati, pa ven stvari vleč, pa stran metod, sem pa videla, oh my god, jaz sem 90% sranja vse, mislim, v svoji sobi, kva ne, jaz tle naredim, a ne, mislim, tako sem bila šokirana na tem, koliko je teh stvari, a ne. In zdaj si predstavljajte, da če ste stari, ne vem, tako kakor jaz, 32 let in boste 33, koliko je moglo biti enih dogodkov v življenju, pa mogoče še v prejšnjih življenji, če verjamete v reinkarnacijo, jaz pa zdaj verjamem, koliko enih stvari se je moglo zgoditi in kolikrat zaradi tega, ker smo odraščali v družbi, kjer ne smemo izražati iskreno čustev, ki jih čutimo, kolikrat ste to potlačili in je to nekje ostalo, ne. Dobesedno v mišičnih vlaknih ali v medceličnih prostorih ali pa v vodi, ki vas obdaja, no tako. In res, zelo fascinantna zadeva, ja, in pač predvsem se je moje stanje ful izboljšalo. In zaradi teh izkušenj zadnjih 3 mesecev, ko se res počutim, kakor da se levim, kakor da menjam kožo,
sem se odločila, da želim ljudem ponuditi nekaj, kar jim bo dal en tak paket, ne? Ker hrana je pa še zmer zelo pomembna, ne? In to tudi vidim par marsikaterem človeku, ki je zelo duhovno razvit ali pa kaj, karkoli tazga, ampak ki nima pošlihtane hrane, se mu to na telesu pozna, ne? In se mu tudi pozna, ko naredi pozitivne spremembe, se pravi, lihtko lahko jaz pomagam nekomu, ki je zelo duhovno razvit, ki mu zelo dobro deluje tretje oko, mu lahko pomagam čisto pri usmeritvah, pri prehrani in to je meni ful fascinantno. In iz tega vidika tudi zdaj je v nastajanju tudi društvo, kjer se bomo združili ljudje, ki v bistvu dajemo ljudem vsak neki en svoj košček pogače, vsak neko svoje znanje, ki lahko tem ljudem pomaga pri transformaciji njihovega življenja in telesa. In v bistvu neka uvertura v to društvo bo v bistvu retrit, ki ga organiziramo na Tenerifih. Na Tenerifih 7. do 14. maja. Tam bomo, v bistvu, tam bova jaz, pa ta moja prijateljica Tatjana, in vam bom tudi povedala, zakaj si je zaslužila to mesto zraven. In na retrit me je drugače povabila pač ena ženska, ki so se z njo spoznale 4 leta nazaj na Tenerifih in so se ful pokonektale tako energetsko, ampak potem sem jaz šla iz Tenerifov, ona je bila tam in nisva imele nekega kontakta. Me je pa kontaktirala kakšne pol leta nazaj dobro in je rekla, lej, jaz bi rada s tabo retrite delala oziroma želela bi si nekoga tazga, da mi kdaj pomaga kje, še posebej, če boš imela kaj v Tanzaniji ali kakorkoli, pa sem rekla, joj, ne vem, če bom tle, a ne, nisem se še pač odločila točno, kaj bom tle počela, ampak okej, bi me zanimalo. Pak pa rekla, ampak najprej si pa želim, da bi ti retrit naredila, se pravi, da bi ga ti vodila in jaz tako najprej, kako bom jaz retrit, ne vem, jaz nisem vajena teh stvari, jaz sem vajena prodajati cenovno ugodne e-knjige, vajena sem, ne vem, delati predavanja ali pa mogoče kakšne stvari na YouTubu, ampak ona je rekla, ne, ti moraš narediti retrit, jaz tudi čutam. Bo sem rekla, v redu, ampak jaz pač ne želim narediti samo prehranskega retrita, prav zaradi tega, ker se v zadnjem času toliko bolj zavedam, da ljudje nismo samo fizična bitja in da je prehrana pač sem eden, ampak seveda pomemben del našega obstoja. In pol je rekla, ja prav, sej, če imaš koga v mislih, da bi z njim naredila, pa nareda, ne. In potem mi je definitivno v misli takoj prišla Tatjana in vam tudi povela, zakaj. Tatjana Blažič je res tako ena taka zanimiva ženska, no. Povela sem vam že prej, kako ima, kakšen pogled ima glede odnosov, ampak je izjemno poslovno uspešna ženska, ima že od 20 leta ima svoje podjetje, zaposlene ljudi, sicer ima modni butik v Slovenski Bistrici in je izjemno priljubljena med ljudmi, ker je res, to je res ena najbolj iskrenih in srčnih oseb, kar sem jih spoznala, kar veliko ljudi tudi moti, ker ona je včasih brutalno iskrena in te stvari pove v faco take, ki jih je težko slišati. Ampak res je tak človek, no, ne gre se igrc, ne glumi pred ljudmi, pristna oseba, ampak zakaj sem jo pa povabila, da bi zraven sodelovala z mano pri retritu? Ona je v bistvu že 10 let nazaj začela nekako z delom svetovanja, v bistvu za spreminjanje, bom rekla, podzavestnih vzorcev, za manifestacijo novih organov, za celjenje poškodb, bolezni in bom tudi povedala na osnovi česa. Ampak mogoče takrat čas ni bil primeren oziroma za njo ali kakorkoli in je pol še zmeri ostala potem v teh vodah prodaje, trgovine in tako dalje. Ampak ona ima izjemno osebno zgodbo, ne, in iz katere ima pač, bom rekla, veliko avtoriteto, da lahko govori iz izkušenj. Seveda je tudi ona ogromno prebrala, ogromno se učila, hodila na različne izobraževanja, ampak vse veste, osebna izkušnja je pa vsem tisto, kar more biti zraven vključeno, no. In njej se je zgodil, ne vem točno kjerega leta, ampak imela je hudo prometno nesrečo z motorjem na Baliju in v bistvu njena noga je bila po tej nesreči totalno nefunkcionalna. In ta noga se ni nikakor hotla pozdraviti in tudi, ko je prišla v Slovenijo in so ji naredili operacijo, ta operacija ni uspela. In so ji pač rekli, operacija ni uspela, bomo mogli narediti še eno in verjetno vam bomo mogli nogo pod kolenom oziroma nad kolenom odrezati. In takrat se je ona nekako
nek glas je rekel, da tega ona ne bo sprejela. In je potem v bistvu rekla, ne, jaz bom to sama pozdravila, boste videl, ampak ko bom jaz to pozdravila, gospod doktor, boste vi meni svoje paciente pripelo. Ona je nogo pozdravila, ne vem pa, če je on paciente pripelo, ampak zgodba o njenem zdravljenju noge je izjemno zanimiva, ne, ker je šla popolnoma stran od, bom rekla, zahodnih praks medicine in je preučevala vse do, ne vem, od zdravljenj v, bom rekla, kakršne imajo, bom rekla, v Indiji, na Baliju, itak vam bo sama več povedala na retritu, no, da ne bom rekla kakšnih napačnih informacij, ampak bistveno, kar je, ona je razvila svoje sisteme, bom rekla, vaj oziroma telovadbe oziroma tudi avtosugestij, se pravi, posnela si je neka ritual, neka afirmacija, kako se njena noga zdravi in je to poslušala vsak dan in sledila je notranjemu glasu, karkoli je rekel, tudi če so bile to kakšne čudne stvari. Recimo, ena od stvari, ki je notranji glas rekel, je, da naj gre s kolesom v Dubrovnik. Pazite to. In tik pred tem, ko je ta notranji glas je to rekel, je ona posodila velik del svojega denarja svoji najboljši prijateljci in ga pač ni mogla dobiti. Se pravi, bila je brez denarja, brez kolesa, brez šotora, brez vsega, pa še noga imela v tako slabem stanju, da je v bistvu šepala. Ona je, ne vem koliko, eno leto, dve leti ali tri leta praktično samo šepala in je noga totalno atrofirala. In v takem stanju se je ona spravila dobiti kolo, nekako je uspel dobiti posojilo, da je lahko kupila kolo, ampak pol ni imela pa za druge stvari. In zgodba o tem, kako je ona dobila denar za šotor in za to potovanje in kakšno je to bilo potovanje, to je neverjetna zgodba, ki jo morate slišati vsi v živo, če vas seveda take stvari zanimajo. Ampak long story short, poanta te zgodbe je bila, da je ona po tem tripu, ko je šla v Dubrovnik in nazaj s kolesom, kjer je doživela izventelesne izkušnje in take stvari, se je njena noga začela zdraviti. In ona je potem še naprej nadaljevala s svojimi praksami in zdaj je njena noga popolnoma v redu, vse lahko počne, počepe, hodi, ni da ni, no. Res izjemna ženska in za vas ima tudi ogromno zgodb glede poslov, kako je zgubila pol milijona, pa zaslužila pol milijona, pa kaj se je vsega naučila iz poslovnih, iz osebnih partnerstev, res vrelec znanja, no. Tako da iz tega vidika sem se odločila za njo, ker in tudi zaradi tega, ker je res človek, ki živi zelo v skladu z naravo. Njena hiša, ki ima trenutno, je popolnoma lesena, ona zelo rada hodi v gost, mimo grede je enkrat jo notranji glas tudi poklical, da gre za 60 dni živeti v gost in je šla s šotorom sama živeti v gost, nore zgodbe, in je tam doživljala res velike osebne transformacije in ugotovitve in ni da ni. Tako da res fascinantna ženska, ki ima veliko za pokazati, veliko za povedati in ful sem srečna, da bo ona zraven na retritu in tudi ona bo vodila en posebni ritual, ki bo podoben tem njenim vajam, ki jih je ona delala tudi v ašramu, pa tem vajam, ki jih je pol sama razvila zato, da je nogo pozdravila in boste noro uživali. In vem, da se bomo nasmejali na jokal, vse živo bomo delali skupaj. In jaz bom imela za vas izobraževanje o prehrani, taka, ki jih še niste slišali, čisto novo, tudi bom rekla frišne ugotovitve, ki sem jih dobila v zadnjem letu, pol leta v Afriki, vsem tem bomo govorili. Za nameček boste imeli tudi privatnega kuharja, ki vam bo pripravljal nizkomaščobne rastlinske večerje in zajtrke. Vmes boste imeli na voljo prigrizke, oreščke, sadje in podobne stvari, vodo in pa seveda predavanje. Ampak seveda ne bomo vas predavani preveč. Ne bomo vas predavani preveč obremenjevali, ker boste seveda, če greste na Tenerife, ne moramo vas sem zapreti v vilo. A ja, nastanjeni bomo v privatni vili z lastnim bazenom, kjer se boste kopali, izmenjevali izkušnje, družili, kakorkoli, imeli bomo eno tako veliko mizo, kjer bomo skupaj jedli in se pogovarjali, tako da res verjamem, da bo ena posebna izkušnja. In pa imamo tudi eno posebno gostjo, ki še ni bila nikoli gostja na nobenem retritu, je pa tudi izjemna ženska, ima ogromno zapovedati. Zdaj govorim o samih ženskah. To ne pomeni, da fantje niste, da ste izključeni iz tega retrita ali pa da se morate bati, da bi prišli.
ful bi bilo lepo, da bi prišel tudi kakšen moški, zaenkrat imamo prijavljene ženske, ne, čeprav en partner pride, en pogumen partner od ene pride, tako da sem ful vesela. Nekaj mest je še, do 30.3. imamo early bird ceno. Kot sem rekla, vključen je privatni kuhar, polpenzion, zraven prigrizki, voda, ni da ni, privatna vila z bazenom, vsak ima pa svoje ležišče v tej vili, sobe si delite in pa, kar je še tukaj pomembno povedati, je to, da ne bomo seveda samo v vili, ampak boste deležni prav določenih, prav posebnih izletov po otoku, ki bo pač strukturirala naša organizatorka, ki izjemno dobro pozna otok in boste videli kakšne res posebne skrite kotičke, tako da jaz se tega noro veselim, ker jaz tudi, če sem bila že na Tenerifih 2 meseca, jaz takrat nisem nič kaj raziskvala, ker sem pač bolj delala, kar se je pol izkazalo, da je bilo že tako prav, ker v končni fazi sem rabila zaslužiti denar, da sem lahko začela svojo spletno stran in da sem lahko bila to kamero, s katerom zdaj snemam videe za moj YouTube kanal. Tako da vse je z namenom. Skratka, na izlete boste šli po otoku, letalska karta ni vključena v ceno, ker boste seveda sami izbrali, s kje boste leteli in za kakšno ceno. Je pa tako, da vam naša organizatorka lahko uredi tudi nakup kart, če tega niste vešči, in tudi uredi vam lahko prevoz do letališča, tako da glede tega res nič ne skrbeti. Upamo tudi, da se bojo mogoče ukrepi, da ne bo več treba niti hitrega testa za v Španijo, da se bojo tudi mogoče ukrepi sprostili, za kar obstaja velika možnost. To še malo počakamo. Skratka, ja, vse to imate pač vključeno v ceno z izjemnimi izobraževanji in jaz verjamem, da bo fenomenalno. A ja, pozabila sem pa še na to. Ker boste imeli na voljo profesionalnega kuharja, ta kuhar ne bo samo kuhal vam obrokov, ampak boste imeli en dan, cel dan z njim tudi cooking class. Tako da boste šli po sestavine, razložil vam bo kakšne stvari, potem boste šli nazaj in boste skupaj z njim bomo pripravili večhodni rastlinski meni. In res, verjamem, da bo čudovito, predvsem zaradi tega, ker sem videla, bom rekla, določene slike in zgodbe udeležencev drugih retritov, ki jih je organizirala naša organizatorka, ki je res majstrica v temu. Ne vem, kaj ne vam rečem, jaz se pač tega noro veselim in upam, da se bo kdo od vas odločil, da pride z nami. Ne vem, če sem že povedala, do 30.3. imate možnost zgodne prijave. Do takrat je cena za retrit z vsem vključenjem, se pravi z bivanjem, s hrano, organizacijo, izleti, ni da ni, je 1144 evrov. Po tem datumu bo cena višja, bo 1344 evrov, tako da, če vas zadeva pokliče, ne čakati kasnej, da ne boste pač več plačali in v bistvu upam, da se nam pridružite na retritu, jaz se tega noro, noro veselim in se vidimo na Tenerifih. Čau, čau!